Ampak vsi ti fantje so pol odlaufali tudi maraton 2:30, pa tudi hitreje. Jaz pa sem tak z nekim krenkim priokusom ostal na tistih 2:38. To so verjetno bili živci, pač gremo na tekmo in ja, glih koma sem prišel skozi cilj in sem padel, pa so me dali takoj na infuzijo in mi bi mogli bolj skozi igro iti v to, pa da jim na tak lep način predstavimo atletiko, ne zdaj skozi način tekmovanja. Tam se matraš na neki dobri progi, Valencija 2:38, priješ, ne vem, mrtev, tam pa na tisto Jagodje Grb pa 2:42, ne vem. Tisti, ko ima najmanj kilometrov na teden, dobi rumeno majico, lenoba grupe oziroma pasivni član. Spoštovane, drage tekačice in tekači, priklopite oziroma ste že YouTube pa audio platforme, če tečete, vas bo super, vzemite si na easy tole, ker bo kar nekaj časa trajal, ker moj današnji gost, Tadej Grilc, si je pripravil tam 6 piv, ki jih mora spiti, ob tem čas hecam se, seveda. Tadej, dober večer, živo. Zdravo, dober večer vsem. Jaz vam, kot sem že prej ugotavljala v tele svojih krugelci, ki temu ni namenjena vodo, ti nisi naredil tega greha. Ne, jaz zelo rad spijem kako pivo po treningu, še boljš pa v pravem glažu, ne, kozarcu. Piše gor, na zdravje Tadej, naj ti tekne Štrekna Runners Koroška. Zdaj, a to pač si dobil, ker boš podoči predsednik društva, ali imate več izvodov tega kozarca? To je prvi izvod, tako da upam, da jih bo še več. Tako da ja, podpira nas lokalno podjetje, Time Brewery. Tako da naredili smo nekaj etiketik, tako da smo jih nalimali na kozarc, ostale še kam drugam. Tako da, ja. Moja večna želja, da bi imel sponzorja pivovarno, ja, ampak vem, zakaj ga nimam, ja, ker bi to preveč koristil. Štrekna Runners ima sponzorja pivovarno, mislim, to mi všeč. Ste se poznali od prej ali so oni videli potencial v vas? Ja, smo se malo poznali, ja. Drugače pa fora je bila v tem, da eno pivo po treningu vedno paše, tudi 2. Več pa ne, no, pretiravamo, ne, tako da imamo tudi za tiste, ki ne pijejo, kak izotonik. Če komu tudi sladko ne paše, pa ponudimo tudi vodo, tako da ja. Smo pa zelo veseli, ker nas Time Brewery že od samega začetka podpira in nam gre kar fajn na roko. In zdaj celo smo šli že tako daleč, da razmišljamo, da bi organizirali kak tek. Tako se govori, ker si najbrž tudi samo opazil, da te beer rani pa beer mili in podobne zadeve se kar prijemljajo doma in po svetu, je tako, ja? Ja, res je. Tudi že jaz sem v taki interni grupi organiziral 2 leti zapored, naredil par nekih diplomic, medalj, pa smo malo fantje oziroma kolegi med sabo potekmovali. Smo dobili tudi povabilo iz Žalca, so nas povabili, pa pol nekako se nismo odločili, da bi šli, ampak kar smo se zdaj pogovarjali, mislim, da je letos čas, da nastopimo tudi mi v Žalcu. Beer mile je posebna disciplina. Tako. Tudi jaz sem se v tem že preizkušal. Imel sem letos, bom rekel, enega od resnih tekmovalcev v Sloveniji, Luka Lovreca, kot gosta, mi lansko leto, pa mi vse razložil, je šel na svetovno prvenstvo kot prvi Slovenec, tako da disciplina, ki obeta, meni je zelo všeč. Tadej, ampak ja, preden se poglobiva v skrivnosti teka, piva in vseh ostalih stvari, saj vem, Korošci te vsi poznajo, slovenski maratonci te vsi poznajo, ampak če bi ti rekel, da se moraš opisati v 3 stavkih, kaj bi rekel? Pa kaj vem, rad tečem, sem veseljak, pa tako si rekel, jaz mislim, da me tudi marsikateri pozna po kozarcu piva konec teka, tako da bi bilo to. Mene tudi, no, ampak jaz nisem nikoli tekel maratona, potem ura ima 40 ali pa še kaj hitreje, no, ti si to naredil, pa bil si, tam sem si nekaj spisal, zdaj ne vidim, bil si mladinski reprezentant, bil si državni prvak, državni rekorder, nekih 30 medalj si prinesel klubu v atletiki, kateri si več kot pol življenja, bil si tudi trener, pa profesionalni, pa zdaj si ustanovitelj Štrekna Runners, skupine, ki hitro raste tam gor v Slovenj Gradcu, hodite po dirkah, ustanovili boste društvo. Mislim, nore stvari, ob tem še treniraš, skrbiš za ženo, otroka, hodiš na šiht,
mislim, da dej. Tako. Vsa Ja, čast. vse je res, ja. Koliko si star zdaj, no? Jaz bom leto 36, tako da v bistvu še relativno mlad, no. A ne? Tako da časa je še dovolj. Časa je, mislim, ja, glede na to, Ampak je pa res impresivno, ko zdaj poštudiram 25 let teka je že za mano, ja, imaš prav. Lepa številka. Sem se tudi sam malo zamislil, ko sem zdaj te dni, ko smo se slišala, da sem se malo v bistvu pač pripravil, sem malo pogledal rezultate za nazaj in ja, dejansko mi je bilo zelo fascinantno, ko sem videl, da dejansko že od leta 2000, mislim, da je bilo 2009, je bilo konstantno, da sem pač laufal 21 pod uro 14, nekaj takega. Oziroma potem je prišlo leto 2011, mislim pa, da od tam naprej je šlo pa vedno pod uro 13, ura 14, tako da ja. Ampak, ko si prej omenil, ja, ta maraton pod 2 uri 40, se mi zdi, da od vseh teh, oziroma te moje generacije kolegov tekaških, sem še pa jaz tisti največji dolžnik. Vsi smo jo 21 obrnali okoli ura 10, morda nekateri tudi hitrej. Ampak vsi ti fantje so pol odlaufali tudi maraton 2:30, pa tudi hitreje. Jaz pa sem tak z nekim krenkim priokusom ostal na tistih 2:38, tako da. Ampak ko zdaj gledam za nazaj, vem, kaj je bil problem in to letos popravljam, pa tudi upam, da se bo to letos obrestovalo. In vedno sem treniral preveč intenzivno, šlo je vse malo prehiter, je bilo pa vedno premalo tedenskih kilometrov. za maraton hočeš reči. Tako za maraton, ja. Je bilo premalo teh konstantnih tednov čez 120 km na teden, oziroma bili tudi do 140. In tega je bilo enostavno premalo, da nisem verjetno odlaufal tako, kot so pač ostali fantje. Tako da to me še malo bega in to bi rad še zdaj popravil v zadnjih letih, no. Spremljaš zdaj te lepobe, ki so pač v Sloveniji zdaj, bom rekel, med top rekreativci, ja, ki se spuščajo, tako kot si omenil, po 2 uri pa pol, ali pa so tam blizu, se tej meji približujejo, ja, si na tekočem. Ja, spremljam redno. Če ne na Pro Time oziroma Time Ljubljana, pa se na Stravi malo pogleda. Tako da, seveda, sej to je zdrava konkurenca, ki je zelo dobrodošla. Recimo, imel sem pred kratkim Markovca pa Pešovskega, Ja, Oba zelo dobro. dobro poznaš, ja, oba sta fanta, ki sta šla pod to mejo, oba gresta, mislim, da v Barco, zdaj v Barcelono, laufat maraton. Mislim, tisto, kar spremljam po socialnih omrežjih, mislim, to so, ne bom rekel sistematični treningi, to je, mislim, življenje v teku, pravzaprav. Tako jaz bi rekel, da sta, oziroma zdaj Markovca ne poznam toliko, Ivana pa veliko bolj in bi rekel, da to je naredila disciplina in Ivan je izgleda zelo discipliniran, da lahko konstantno dela take kilometre in svakamo čast. Jaz pri sebi vem, ne, zdaj je, mislim, da 10. teden, pa sem tam nekje na 120, 115 km in moram že kar, ne vem, iskati čas čez teden, kdaj to narediti. Če si kak dan pauze vzamem, da ne pride do poškodb, jih moraš potem za vikend čim več narediti, da priješ bliže tisti številki. Tako da zdaj v naslednjih tednih oziroma 4 tedne smo si zadali cilj, da bomo probali iti na 135, 140 km in pa upam, da pridemo zdravi ven iz tega. Tako da, ja. Praviš, pridemo, zdaj delaš to sam, glede na to, da si podkovan. Imaš vse sam. teorijo in prakso in vse imaš, se pravi, črpaš iz svojega znanja, se še vedno učiš, moče od drugih ali pa tako naprej. Zagotovo se učiš vedno. Drugače pa ja, imam dosti svojega znanja. Vem, da smo včasih preveč trenirali, preveč je šlo intenzivno. Spomnim se priprav, ko smo že, ne vem, 2. oziroma 3. dan komaj hodili po stopnicah, ker so bili izteki tudi po 4:0. Zdaj pa, ne vem, treba je malo bolj z glavo trenirati, 2-krat na teden lahko privošiš telesu kako hujšo obremenitev oziroma večjo obremenitev, intervale pa v nedeljo morda kak daljši tek, vse ostalo pa počasi na 5:0, 4:45, kaj takega. Boš rekel, no, tedaj, ja, se vram, tudi zaradi tega sem te poklical, ker imaš ne samo impresivno statistiko, ampak vse si dal skozi, ne, kar morda vsi drugi stali niso, ne, pa vsta atletski tekaški razvoj tudi, ne.
Boš rekel, da je vse skupaj dokaj preprosto, ali sodobna znanost z double thresholdi, pa z ne vem čem še vse, bo rekel, učinkovita, ali pa je to bolj za profit, da tega v bistvu ne rabimo. Ja, jaz mislim, da mi tega ne rabimo. Mi smo taki dobri rekreativci in naj tako stane. Tako da je preprosto. Za rekreativce, taki kot smo mi, je to dokaj preprosto, bi jaz rekel. Oziroma jaz menim, da je tako. Ker če znaš sam sebe poslušati, malo stvari prebrskaš po internetu, je čist dovolj. Opažam pa zadnje čase, da ne vem, so sploh te rekreativci, ne vem, pridejo utrujeni na trening, naredijo težek trening, naslednji dan spet težek trening in to se nabera in pač postanejo utrujeni in si pol v nekem začaranem krogu in ne narediš nekega koraka naprej, ki bi pač radi naredili. Jaz lansko sezono sem treniral za maraton v Padovi, pa bil sem solidne kilometre sem delal čez zimo in moram povedati, da sem celo poletje, ne vem, sem držal neko konstanto 50-60 km, kakšne intervalčke na teden, pa sem na koncu zelo dobro laufal te ulične teke. Za mene govorim zelo dobro, da ne bo pomote, tako da se da. No, če 50-60 km tečeš maraton, ne vem, 2:38? Ne, sej maraton 2:38, to je bilo, mislim, da je bilo ene par tekov čez 110, to govorim, oziroma tedno. Par tednov, ja, tako, ja. Par tednov, pardon. Je bilo pa večina tam kol 80 do 90, ja. Ampak se pravim, ta konstanta mi je vedno manjkala, tedenska in prava baza, pač, ki je pač nikoli ni bilo. Tako da upam, da bo letos boljše, no. Imaš je čas, no, ampak ja, imaš toliko drugega dela, ne, pravzaprav, ne, služba, familija, mislim, se to človeku, če se hoče, mislim, normalno obrniti, pobere praktično cel dan. Kdaj tečeš, pravzaprav? Ja, probam, ne vem, ko prijem iz službe, ponavadi čim prej oddelam, da sem lahko pol z svojim sinom, ne. Danes, ko je bilo napeto cel dan, sem šel že pred službo odlaufat, tako da, ne vem, za vikende probam tudi tisti čas, ko gre spat za tiste 2 urice in takrat pač probam narediti trening. Mislim, koliko je star, da je tvoj sine? V ponedeljek bo 2 leti. Tako da je glih tako obdobje, ko rabi največ pozornosti in Mislim, namesto, da mu prižgemo televizor oziroma damo telefon v roko, se rajši mi z njim ukvarjamo, ne, pa naredimo kako gibljivost, pa kak počep, pa se stavimo kaj, tako da. Fajn je, no, fajni trenutki in nočem jih zamuditi. to si lepo povedal, se pravi, pa še svoje raztezanje narediš takrat, ko si sinom ukvarjaš. Tako. Tako da veste, vse se da, gospoda, če se hoče, ampak sicer, če bi pa lahko zbiral, če bi imel ves čas na svetu, kdaj bi pa potem tekel, zjutraj, popoldne, zvečer, kdaj? Sem bolj jutranji človek, bi rajši, ne vem, zjutraj, ampak zdaj smo se že v tem obdobju navadili na tistega popoldanskega toplejšega vremena, ne, in je bil danes prav šok na tistih -5 laufat na stadionu, tako da, ja, ampak vseeno, drugače bi rajši zjutraj. Pa tudi se mi zdi, da si bolj miren potem čez dan, ko veš, da si zjutraj nekaj dobrega naredil. To je definitivno res, noben jutranji tek, pa ne bo še tako težak, ni slab, ne, ker imaš še cel dan pred sabo. Disciplina je problem. Zdaj, ampak če si maraton, če si tekač, moraš biti discipliniran človek, pa še organiziran pri vsem tem, kar počneš. Kaj bi zase rekel, no? Ja, se mi zdi, da sem zdaj z leti postal bolj discipliniran, da, ne vem, se bolj redno spravim ven, grem na trening, mi ni problem, če sem sam na kilometraži, jo grem pa jo oddelam, tako da, ja, se mi zdi, da z leti postajam veliko bolj discipliniran. Včasih sem bil pa bolj, tako bi rekel, nepotrpežljiv in sem hotel tudi več kaj kar naenkrat narediti, tudi na tekmah se mi je to poznalo, tudi na maratonih, konec koncev maraton v Radencih leta 2024, tam sem bil zelo solidno pripravljen, fantje so leteli za tempo, mislim, da je bilo okoli 2:35, 2:37, pa sem bil jaz tisti najbolj nepotrpežljiv in sem na 29 kilometru napadel Keniko pred sabo, ko sem mislil, to je treba zdaj dobiti, pa da gremo, in je potem prvega mene odrezalo in sem se glih koma privlekel do cilja za tistih 2:45 pol na koncu. Kakšna lekcija, vraš, Ja. v Radencih, najboljša lekcija možno. Kje tečeš tedaj? Kje so tvoji tekaški? Kje te je srečati? Ja, po
Koroškem oziroma po celem Slovenj Gradcu. Zdaj, ponavadi, ko grem zvečer, pa ko je hitro temno, grem, kjer je pač javna razsvetljava, to pomeni po celem mestu. No, greš tudi in po kolesarski in po pločnikih. Ja, vse kolesarske pločniki. Tudi po cesti, če nikakih avtov, pa da vem, da jih ne bo. No. Ampak Trek na Runner si pa vse imate, dvakrat teden se dobite, je to del tvojega treninga ali to dodatno? No, ravno to tudi, ja. To je del mojega treninga. 2krat na teden, to pomeni ponedeljke, ponavadi namesto, da imam fraj, grem odlaufati tistih 8 kilometrov, četrtke, to pomeni dan po sredi, ki so intervali, grem spet na štrekno in spet oddelam tistih easy 8 kilometrov. Tako da mi glih prav fajn noter pride, da se malo razlaufam. Drugače bi tako verjetno pretiral. Ja, ta balans, zdaj imaš tekače, ki stavijo na to količino, ne, oziroma z malo kilometri, sam gotovo ne moreš odteči, hitro je preveč kilometrov, ker si utrujen, poškodovan. Hočeš reči, kdo ti sploh lahko pomaga, razen sam sebi, da ugotoviš, kje je tvoj sweet spot, pa največ narediš iz tega? Jaz sem že ugotovil, da jaz imam, oziroma pač težava. Moja težava je bila, da je bilo vedno premalo kilometrov. Premalo je bilo teh nedeljskih 35, 36 izvedenih. Zdaj za te maratone, ne vem, v preteklosti čisto bile 2 nedelji taki. Letos bom to potrdil, ker zdaj letos računam, da bom imel kar 5krat po 35 km delanih, pa tudi kar nekajkrat čez 30 km, pa vmes bom delal maratonski tempotek in opažam, da ne rabim kaj preveč delati kakih hitrih intervalov, ampak mi enostavno pač manjka ta močna baza z maratonskim tempotek zaključkom. Hočeš reči dolgi tek, kjer pač zadnji del tretjino tečeš v maratonskem tempu. Tako. Ne pa hitreje v bistvu. Ne. Čeprav te tudi to zanese včasih, ko se počutiš dobro, ampak to nikoli, ne vem, večkrat si mi rečem, da moraš ego spustiti pa pametno z glavo odlaufati. Moram reči, da mi ratuje sem takrat, ko sem res utrujen. Ja, mislim, tudi dober recept, ja, kako ego umiri, da se trudiš. Treniraš, imaš nek maratonski ciklus, vmes imaš kaj, kakšne testne tekme, ali, mislim, 10, ko si vseeno odlaufal, ne vem, v solidnem času dobu, kakšno dirko in tako naprej, ali pa več njih, je ta trening komplementaren, je to en in isti trening pri tebi? Bolj ko ne, če grem 10 tako lansko sezono, tako sem povedal, sem se pripravljal za maraton, v drugem delu sem pa pol kakšne tisočke delal, ali pa še tudi kaj krajšega. Na koncu sem neko zlekel na par dirkah lani, okoli 32 desetko. Tudi 21 je bila v Ljubljani, glede na to, da sem bil 5 tednov sam s malim doma, ni bilo kaj preveč časa za trenirati. 1:12 se mi je zelo tudi zelo solidno za konec sezone. Tako da ja, zdaj pa cilj je Milano maraton. Čez 8 tednov. Prva taka pripravljalna dirka je bila glih ta vikend v Mariboru na Laufrun, 5 km. Zdaj pol drugi test zdaj, če bom najdel kako fajno desetko, bom šel na desetko, drugače pa smo se že s kolegi na Štreknik dogovorili, da bomo naredili en manjši event na stadionu in bomo testirali desetko na stadionu vsi. Drugače pa Sežana se bliža, tako da sem se prijavil tudi Sežano in v Sežani bi pa rad probal, ne vem, počutim se za osebnega na 21. Vem, da se v Sežani, če le vreme bo služilo, da kar dobro odlaufati in upam, da rata, no. Zdaj si pa povedal, da si pa natresel enih izzivov, ne znam zase, tudi koga drugega, ki te tam zunaj spremlja. Ja, Lavran, čestitke za zmago. Mislim, si se ozrl, ali je bila dokaj zanesljiva zmaga, nisem šel točno rezultatov pogledati, si se ozrl, če kdo še takih hitrih bil tam, ali ni bilo, ali... Pač nikoli tako malo pogledam glede konkurence, ampak bil je glih kolega iz Štrekne, imam zelo enega dobrega tekača trenutno, lansko sezono oziroma v Ljubljani mi je odlaufal 2:38 maraton, tako da Dejan Laznik, odličen tekač, no. Tako da je bil on v bistvu konkurenca in ja, kar super smo šli in tudi konc teka je bil občutek zelo dober in bi si želel tudi, da bi, ne vem, najdel tekmo, ko bi bila res točna petka, hitra petka na cesti. In mislim, da bi šlo to blizu, ne vem, 15, 20.
kaj takega. Ja. Ja, to bi bil že. Kar je pa zelo solidno. Ja. Tako, da recimo na državnem, na cesti na 5 je bilo lanske, ok, pustimo Kokalja, ki je bil pač 3/4 minute pred vsemi, ampak ne vem, 15-20 je bilo že zelo blizu, ne vem, tam 5., 6. mesta, kaj takega. Res je, ja. Zdaj, če so pri stadionu, joj, pa teh 25 krogih, ne vem, ti si stadion imel v krvi, živel si ga, bil si kuhan in pečen tam, je tako, zakaj mladi Tadej Grilc pride v te atletske vode, ja? Kdo te tja pripeljal? V bistvu se je začelo tek, da jaz sem vedno želel igrati nogomet. Doma smo malo odmaknjeni iz mesta, pa ni bilo neke variante, da bi pač trenirali, ker je bilo, mislim, da so bili treningi že celo 4-krat na teden. Pa je bilo neko šolsko tekmovanje, osnovno šolsko, pa sem se tam izkazal na 1000 metrov, pa sem dobil vabilo iz kluba. To je bilo staršem zelo zanimivo in smo šli še, mislim, da je bil že drugi dan trening in smo se odločili, da pač gremo poizkusiti. In prav zdaj se še spomnim tistih prvih dni atletike, celo prvi trening, mislim, da smo testirali 60 metrov. Niti, vem, da sem prišel tja z nogometnimi copati, pa neko trenerko, ker je bilo glih na jesen, tako da prav smešno, no. Tako da pa tudi se je lepo napredovalo, pa tudi iz skupine v skupino, tako da hitro sem bil že tam pri ta glavni skupini, pri Urošu. No, kdo te, ja, daj malo menva, no? Kdo te je v bistvu naredil tako, kot si bil, kdo te je spravil čez roke, pa čez vse te šole? Pa. V bistvu vse se je začelo tam okoli leta 2004, pa tja do 2013 sem bil pod vodstvom Uroša Vrhovnika. Tako da tamle smo ogromno trenirali in tekmovali na te srednje proge, 1500, 3, 5, pa tudi za preke. Tam sem v bistvu bil najbližji normi za svetovno prvenstvo. Pa je celo eden od naših šov v tistem obdobju bil, ne vem, verjetno ti bi se lahko spomnil, Rok Jovan. On je zelo dobro tekmoval in je bil celo 4. na svetovnem prvenstvu. Teda res zelo lep rezultat. Pol pa kar naenkrat, ne vem, mislim, da je bilo leto 2012, ko vsako leto smo hodili, ne vem, 3-krat v Medulin in tam za tistem hotelu Arcos je bila taka vižula, polotok se je reklo, in tam smo šibali kilometre in en dan se prav spomnim, ko, ne vem, mislim, da je bilo 26 kilometrov treba za uteči in sem jih odlaufal zelo dobro. Pa mi konc treninga Uroš reče, kaj pa če bi probali mi maraton odlaufati na Dunaju, in smo rekli pač, ja, probimo. Pa smo počasi prišli na te cestne teke, ja. Takrat si bil še mulj dobrih, koliko si imel, 22 let, koliko si imel? 22 let, ja. 22. Kar je bilo za tiste čase, mogoče kar dosti drzno, da so 22-letnika poslali na maraton, ne? Ja, je bilo. Ampak sem tudi pol, mislim, da kot 20 let, mislim, da je bilo, ne 20, ja, okoli 20 let, bomo rekla, sem tudi zelo dobro že 21 odlaufal. Jaz sem jo, mislim, da obrnil okoli uro 13, uro 14 v Ljubljani. Tako da, se pravim, to se je pol konstantno držalo. No, ampak, ok, gremo še malo nazaj, tam mladinska tekmovanja, no, tam tvoji statistiki piše, ne vem, 30 medalj in tako naprej, mislim, ti si bil, a si bil, odlikovan si bil, hud si bil, ja. Ja, to je bila konkurenca, Mitja Krevs in taki, Vid Zevnik, Jan Breznik, Urbani Rep, to so bili dobri fantje, no. Tudi se spomnim, ja, ko smo, ne vem, kot mlajši mladinci tekmovali na 5 kilometrov in ko smo, mislim, da je nas skoraj ne 5 fantov šlo pod 16 oziroma 16 minut in da so bili tudi ostali trenerji zelo navdušeni, kakšna generacija prihaja. Pa se je pa to, ne vem, saj pri meni pa tudi nekaterih to malo ustavilo. Vem, da je bilo vmes neko tako obdobje, ko niti nisem toliko na tekme hodil in so vsi ti fantje kar naenkrat tekli pod 15:0. Jaz pa sem bil spet neki zgubljen v zadju, ampak tako je naneslo, tako je bilo. Tako da, ja. Ja, bilo je, mislim, da okoli 30 do 35 medalj. Vedno sem bil tisti prvi loser. Redko kdaj sem zmagal, vedno sem bil pa drugi ali pa tretji. Ampak vseeno, mislim, si šel po svetu zaradi atletike, videl si pač kar neki mest, neki štadionov in tako naprej. Tako, bilo je kar neki reprezentančnih nastopov, tudi na Evropskem prvenstvu v Cross sem nastopil, tam sem dejansko videl, kaj pomeni močna konkurenca. Mislim, da je takrat zmagal ta brat od
od Jakoba Ingebrigtsena, Henrik. Sta najstarejši. Tako, Aha, okej, Henrik, ja. Tako da. Je bilo kar močno, no. Kje je bilo to? Okay, če so pribrskali, ko smo bili. Mislim, da je Budimpešta bila. Klasično, blatno. Ne, je bilo zima in je bilo snega, mrzlo, je bil kar nek minus, če se prav spomnim, okoli 10 stopinj minusa. Tako da je bilo kar težki pogoji. Ja. Kako si se tam odrezal, recimo? No? Ja, čist standardno, tako pa vsi Slovenci, razen nekaterih izjem. Se mi zdi, da so to ene izmed močnejših dirk in moramo kar spoštovati rezultate od Klare Lukant, Maruše Mišmaš in teh punc, ki so, ne vem, v spredju. Jaz pa sem bil takrat, mislim, da bilo okoli 100-120 tekačev, okoli 90. mesta. Tako da, ja. Na državna prvenstva si zahajal potem, ki je v krosu, no to bi se bolj izgledati kot en taka manifestacija parih tekačev, ki se dajajo tam na Murski Soboti. Ja. Državna prvenstva, ja. Zdaj govorimo na splošno na stezi. Kros, recimo, kroski, marsikdo pravi, da je kros. Takrat smo kar nekaj tekmovali, pa zdaj zadnja leta se je bolj to v Mursko predstavilo, prej pa sponadi bilo to malo bolj mešano, pa je bilo celo več v Velenju, kot pa v kje druge, no, tako da. Leta nazaj, se spomniš, a ti še premajka, ki je bilo še evropsko prvenstvo? Jaz se spomnim, seveda se spomnim. 2-krat je bilo, če se ne motim, v Velenju. In si bil kaj zraven, in sem tako ali drugače? Bil sem zraven kot navijač, ja. Tisto leto se mi ni uspelo uvrstiti. Mislim, da mi je eno mesto zmanjkalo, če se zdaj prav spomnim. Pa mislim, da je bilo to, zdaj je možno to leta 2010 ali nekaj takega. 9, mislim, da je bilo 9. Ja. Nekaj takega, ja. Toliko si bil atletiko, mislim, šola atletika, ali kako si bil, si imel to atletiko, da je v življenju kot nek cilj, da jaz bom pa atlet, ki bo šel na največja svetovna tekmovanja, pa olimpijske. Ja, tako se mi zdi, da je bilo tako prelomno leto 2012, glih ta maraton, ko smo videli, ne vem, prvi maraton, odlaufal sem ga zelo dobro od tistih 2:38, ko bi lahko rekel, da je še zdaj to moj osebni rekord. In smo dobili take res velike ambicije, da bi pa mi lahko to kaj več probali narediti. Pa smo pač več pozornosti, časa usmerili v maraton, ampak so prišle poškodbe. Najprej mislim, da je bila odstop mrežnice, sem imel s tistem težave, pole je bilo koleno, sem mogel koleno operirati in se mi zdi, da sta 2 leti kar tekmile in sem se pol počasi mogel nazaj sestaviti. Tako da ja, pa so bile pa res ambicije, ja, tudi sam sem si želel, ampak žal, tako je naneslo. Ampak mi ni nič kaj žal ali pa karkoli, ne bi zdaj karkoli spremenil. Konec koncev atletika oziroma tek mi je v življenju dal veliko. Če mi ne bi dal, pa če tega ne bi imel rad, ne bi tega še danes počel. Ne bi tega počel še po četrt stoletja, tako. Pa tu še nove stvari. Mislim, vem, ja, me te vprašal, tvoji največji dosežki v mladinski konkurenci bi še zmeraj naštel iste. Pa kaj vem, jaz bi rekel, zdaj mladinski ali pa nasplošno, jaz bi rekel, da največji dosežek je, da lahko po 25 še brez problemov laufam, ker vsi govorijo, kak problem je asfalt, ampak jaz pa mislim, da to ni težava. Tudi če pogledamo Romana Kejžarja, še zdaj laufa, pa ima verjetno ogromno kilometrov pretečenih. Bili so lepi dosežki, ne vem, ta maraton mi je bil zelo všeč, potem lahko rečem, da sem kot največji zelenc tekmoval na teku trojk, pa smo zmagali v tisti 28-kilometrski razdalji. Naslednjo leto isto kot nek mladinc. S kom si bil v ekipi? Ekipo je pa sestavilo Gagi, poznaš Gagija? Sadič Čavšević. Ja. Pa tisto prvo leto je bil zraven Blaž Grad, v bistvu sva bila dva taka mladinca. Junca pa... Tako. Pa stara legenda. Prvič v bistvu sploh tako razdaljo prelaufal. Naslednjo leto je bil pa zraven Adriano Verbetič, točno, ja. Pardon, Adriano. Tako da ja, pa smo bili pa drugi. To je vedno Gagi sestavil ekipo. Nisem ga videl zdaj že dolgo, tako da Gagi pozdrav, če poslušaš. Ja, bo še to prije do Gagi. Ja, vedno se je fajn nasmejali, ko bi on zravno. Če se že pri zgodovini se spomniš, teka miru, ki je bil zmer za državno prvenstvo v Slovenj-Gradcu, si bil najbrž tam kuhan in pečen, ali kako? Zdaj ne vem, a se ti spomniš, jaz sem celo enkrat malo omedlel, ko sem prišel v cilj.
Ajde, povej to zgodbo, da Ja, obnovimo. Ja. v bistvu to je bila domača dirka, pričakovanja velika. Spomnim se, da je bila konkurenca ful močna, to vem, da takrat se je nabrala res dobra konkurenca, ker jaz sem ne vem, bilo je malo krajš kot 10, pa se je laufalo, ne vem, 32, pa si bil šele 6. In ja, mene je malo zakuhalo čez noč in smislu zdaj domače tekme odpovedati, to so verjetno bliživci, pač gremo na tekmo in ja, glihkoma sem prišel skozi cilj in sem padel, pa so me dali takoj na infuzijo in se prav spomnim, kako me je bolelo, ko so mi tisto iglo tišali tu v zapesje na tega, ja. Je bilo zanimivo, no. Mislim, ja, se spomnim, mislim, da tiste rezultate, pa se debatirali v njih, pa potem se je razširil glas, da proga ni certificirana, pa da tako naprej, pa tako nazaj. In potem se je državno prvenstvo odselilo drugem, no zdaj ne vem, a ima Slovenjgrači ambicije, recimo, da bi si kdaj vrnil nazaj državca. To ne vem, ima ambicije, niti nisem spraševal. Se pravim, tako sem pa prej rekel, imamo pa mi željo zdaj narediti eno res tako večerno dobro petko, hitro petko za dobre tekače, tako da upam, da nam bo to ratalo speljati. To je to, mislim, lej, jaz trdim, pa se večkrat v tem podcastu bom še enkrat ponovil, uličarke petke, so pri nas v Sloveniji, se mi zdi, moče ena najbolj pocenjenih stvari, kar jih je lahko. Jaz kot tekač, pa ko gledam zdaj tek, ne vem, meni je najbolj všeč dirka mi je Ormož nočni tek na tistih 5 kilometrov. Zakaj? To je nočna dirka, vsi ljudje so tam zbrani, neka žurka je, gavda, mi vrtimo, tam laufamo, navijači so, to je to, ni kaj boljšega, no. Tako da, nočni teki so zelo lepi teki. Če znaš fajn organizirati, da privabiš gledalce v progo, ker glih tisti gledalci te pol ponesejo in taki gledalci tekmovati je pač nekaj najlepšega. Boljško pa, da je čist mrko ob progi, pa da nikje dobenga. Mislim, to je res, lahko potrdim z lastne izkušnje, to smo delali na Bledu, pa nismo imeli moče toliko gledalcev, kot bi jih lahko imeli v Škofji Loki, zgodba druga, zmeraj dam kapo dol, tam je noro festivalsko vzdušje v progi, v Ormož še moram iti, tam je sicer nekoliko krajša, se mi zdi tista. Ja, mislim, da je 4800, tako. Nekaj takega je, pa malo je aluvita, ampak je dobra proga, tako za malo. Spucati ventile. No, ja, pa petka je res za vsakega, no, tudi tistega, ki se moče ustraši, moče česa drugega, pa da se dobro narediti. Včeraj sem govoril, s kolegom, ki je naredil eno hitro petko za trening, pa smo se včasih zmrdovali nad petkami, ne moš iti za 5 se nasplača iti ven, ampak 5 kilometrov lahko čist lep treningec ali pa tekec, pa se fajn priluftaš. Ja, res je. Pač meni tudi pa še kakšna testna dirka. Z veseljem grem, če je kaj blizu. Tako da, ja. Si se štadiona kdaj mogoče najedel, ali ga akceptiraš še vedno? Štadiona ne, nikoli. Bolj sem se najedel tega parka na Ravnah. Poznaš park? To je bil... Ko sem hodil v Metal, jaz sem vem, kje je tisti park. To je bilo, mislim, da je krog okolo 850 metrov. Tja pa res ne grem več rad laufati, ker tam sem enkrat mogel odlaufati, mislim, okoli 45 ali nekaj takega krogov in je bilo neprijetno. V glavnem celo tisto osnovno šolo pa srednjo šolo smo tekali po tistem parku, tako da, ja. Počasoma sem se pa pol, ko smo živela pri punci še doma v Dravogradu, tam sem se pa po zimi najedel, ker pač ni bilo nič osvetljeno in skozi eno in isto mogel laufati in me je kar malo minilo. Tako da, ja, stadiona pa ne, rad grem na stadion, tudi zdaj grem rad na stadion, tudi danes sem z veseljem šel na stadion delati intervale in mi je prav pašeno. Kdaj si se pa potem iz atleta oziroma tekmovalca hkrati prelevil še v trenerja, pomočnika trenera, tistega, ki delal z mlajšimi selekcijami, z vsemi? Kdaj se je to zgodilo in zakaj? To je bilo kar hitro, v bistvu. Mislim, da sem bil 18 let star, ko smo rabili novega trenerja za prvo triado. Hitro sem šel po licenco delati, tako da ja, od 18. leta dalje sem trener in tudi še zdaj sem trener, 2-krat na teden imam prvo triado oziroma na Ravnah. Imel sem tudi skupine v Slovenjgradcu, ampak bilo je preveč vsega, pa sem zdaj dal malo na stran. Imeli smo tudi v Ravnah še eno rekreativno skupino Vzajemna bebe, je bilo okoli
mislim, da je bilo okoli 40 ženskic, ki je redno tekalo 2-krat na teden, ampak enostavno je bilo preveč vsega. In sem zdaj dal malo na stran te stvari, obdržal sem to skupino na Ravnah, zdaj pa me je tek malo grivalo, nekaj mi je manjkalo in smo dejansko pa se odločili, da probamo zdaj še s to štrekno, ki pa privabimo bolj tako našo generacijo tekačev. Rekreativna generacija, če to bi povedal, mislim, trenera ni ravno vsak, no, ne, to me zanima, ne, najbrž si imel veliko klubskih kolegov, pa poznaš drugih tekačev, pa ne bi vsak mogel delati, posebej ne z otroci, ti si delal, z otroci, moraš imeti malo več potrpljenja, drug pristop je, recimo. Ne. Se strinjam, moraš biti malo klovna, da jim ugodiš, pa da te imajo otroci radi, ampak glej, jaz sem tudi meni včasih ni bilo fajn, ampak ko prideš s polno glavo po službi, pa moraš iti se včasih gre z muko ampak ko enkrat prideš pa ko vidiš tiste vesele obraze, si kar naenkrat tudi ti vesel, oziroma imaš kar naenkrat njihovo energijo. Jaz se zelo rad z njimi igram, radi odigramo kak nogomet, vršimo kako žogo na koš. Pač probamo bolj skozi igro iti. Ne želim zdaj neki se specializirati že pri teh tam malih, pa da bi mi zdaj laufali tam po stadionu, ne vem, 4 kroge za ogrevanje ali karkoli, to je brez veze. Dajmo se mi skozi igro ogreti, pa malo atletske abecede spoznati. Saj trenirali, če bodo v teh polu v kasnejših letih. Jaz jim enostavno bi jim, pa če bi jih jaz recimo zdaj tam na tero, po domače povedano, lahko jim zagravžam atletiko, ne, to si pa jaz ne želim. Tako da, Super, jaz bi rekel, morda interakcijo s kakšnim od staršev, ki pa ima neke ambicije, da bi tega otročeka že zdaj... Tega je kar veliko, ampak take starše moraš pa tudi hitro kar na realna tla postaviti. Se zgodi, da pride, ne vem, mama z deklico, ko grdo rečeno koma hodi, a ne, pa že sprašujejo, kdaj bo zdaj državno prvenstvo, da bi ona šla rada na tekmovanje z svojim otrokom, a ne, pač. Ne vem, meni se tudi zdi malo prehitro, ko so ta državna prvenstva U12, pa gremo tja, pa to so vsi že z bidoni, pa ko skoči skok v daljino, si da gr hlače, da je ogret. To je preveč, to ni prav. Mi bi mogli bolj skozi igro iti v to, pa da jim na tak lep način predstavimo atletiko, ne zdaj skozi način tekmovanja. Ker tako sem rekel, tekmovali bodo še več kot dovolj. Tako da, naj oni zdaj uživajo, ko so še mali. Saj konec koncev, pa kdo je rekel, da morajo to postati atleti, na koncu bojo lahko nogometaši ali pa tudi kaj drugega. No, se ti mogoče zdi, ne, mogoče se trend obrača, no, daj se z kakšnim trenerjem pogovarjamo. Včasih je bilo še hujše, vem, da so v Kranju enkrat debatirali v klubu, da bi ukinili, pa mislim, da so imeli že v 10, pa v 8, pa potem so to vse ukinili, ne, da niso imeli nobenih meren časov, pa tega, ker so bili že pol starši vsi obsedeni. Ampak se ti zdi, no, eno drugo stvar sem te hotel vprašati, da je bil včasih še večji pritisk na to, mogoče še zdaj, na to zgodnejšo specializacijo, na čim prejšnja tekmovanja in da je marsikateri od morda potencialnih bodočih atletov potem izgorel pa pri 17 rekel koraku. Pa jaz mislim, ne vem, ali je bilo to včasih bolj ali je danes bolj, zdaj sem malo manj opet na tem, ker ne vem, se mi zdi, da je včasih malo boljš obstajala Kids Athletics in je bil nek mnogoboj, ko smo šli mi na tekmovanje, pa so kot ekipa tekmovali, a ne, niso bili kot posamezniki tam in se mi je ta sistem bolj dopadal, ko pa da so bili sami tam podvrženi, zdaj pa je treba oteči, ne vem, 300 metrov pa skočiti v daljino. Tam so pa tekmovali, se igrali, so metali, so skakali in bolj prijazno je bilo narejeno, no. Mislim, da se v bistvu mora biti tako, vsak trener si želi dobrega atleta, a ne? In verjetno je to že posledica tega, da pač z atleti pol malo bolj trenirajo, da imajo tudi rezultate, saj pol tudi dobijo otroci neke ambicije, pa si želijo še več, to je pač povezano za moje pojme. Ampak mogli bi bolj z glavo trenirati, pa jih malo bolj premzati. Recimo, jaz vidim, kaj smo mi napake delali, je bilo to, da smo mogli te izteke. Ko bi mogel iti iztek, ne vem, za 5:0, 5:30 smo mi, ne vem, danes je imel Gašper super dan in je on štartal na 4:0, kako bom jaz kot tisti mulc brez glave, tam, kaj bo zdaj Gašper pred mano, šli smo za njim in isto je šel še pa Tilen za mano, ne, in smo se pač preganjali iz dneva v dan. In si bil skozi tak rahlo utrujen. In tu bi bilo prav, da bi pač trenerji to malo ustavili pa rekli stop, treba iti malo počasneje.
Ampak mogoče cel sistem potem vse sili v to, ker so vsi že toliko trenirali, pa vsi že toliko dobri, da zdaj pa naši pa ne bodo zaostajali, pa potem so še starši tu, pa z neki sponzorji in potem, mislim, in rezultati morajo biti, ne, in pač zato pol verjetno pride do tega. Si predstavljam, da bi še kakšen tekač lahko išel iz tega ven, pa je morda koga res kaj minilo, no, za plavalcev vem cel kup. Za plavalce sem se nedolgo nazaj z Damirjo Dugoničo pogovarjal. Je tudi rekel, vi trenirate 2-krat na teden zdaj za to prvo triado, mi smo takrat trenirali že vsak dan in celo neke dneve 2-krat, to pomeni še prečolo. To otrok star, ne vem, 2-3 leta, drugi, tretji razred, ne, tako da. Je brutalno, no. Brutalno, ja. Ja, to sem iz prve roke tudi videl v Kranju. Isto, jaz si tudi zdaj ne morem predstavljati, recimo, pa ne vem, ne želim si omejevati svojega otroka, kaj bo treniral, kaj ne bo, ampak ko gledam zdaj ta nogomet, treninge imajo, ne vem, 3-krat, 4-krat na teden in pol vsak vikend tekme, pa to je preveč. To je res preveč, no. Mislim, ja, vse vem, da bi vsi bili Ronaldo, Messi, ne vem kaj, ne Iličiči, ampak ne vem, koliko skoraj Iličičev je tam zunaj, a ne, zdaj, ki jih pestuje pač svoje pač uničene sklepe ali pa še kaj drugega, no, ne vem. Kaj pa vem, no, sej, ja, ti veliko, rekel, nekdanjih ali pa atletov ali pa vrhunskih športnikov berem, poslušam, a ne, ki pravijo, da svoje otroke pravzaprav niti ne porivajo v šport, a ne, v bistvu si želijo, da ne bi morda sploh šli v vrhunski šport, ker so videli vse pasti, pa nevarnosti vsega tega, ne. Ja, se strinjam, ja, lej. Tudi jaz si upam, ne, tako sem rekel, ne bom ga usmeril karkoli, če bo na koncu igral klavir, pa tudi prav. Sem da smo zdravi, pa da se imamo fajn, pa da se imamo radi, tako da, to je to. Mislim, ja, to si pojavljal, sej, kot mulj si to ti dal, ti vse skozi, tudi si tudi treniral 12-krat na teden, ali koliko si imel. Ja, to je bilo res tako obdobje, ko smo trenirali ogromno, okoli 11-krat zagotovo, pa spomnim se, ne vem, ko smo se ganjali na intervalih, bilo je, ne vem, okoli 30 stopinj, mi smo mogli narediti pa 15-krat 200, pa smo 3 konc treninga bruhali tam za golo štango, pa bile so zime, ko smo mogli najprej iti malo stadion pokidati, da smo lahko naredili 20-krat 400, pa take stvari. Ampak to so lepi trenutki. Naučili smo se neke discipline, nekega spoštovanja in neke vztrajnosti konc koncev, ko te pa v življenju pelje lepo naprej. Tako da jaz sem za vse to res hvaležen. Tudi zdaj, ko večkrat pomislim za nazaj, ne da bi me noge karkoli bolele ali pa karkoli skrbelo, ampak ko si stal na startni črti, se mi zdi, da je najbolj delalo v tisti trenutek srce, tako da bi ti včasih lahko hlače padlo, taka nervoza je bila. Ampak to je sestavni del tega, ne? Kdo zna to najbolj usmeriti v pozitivno energijo, ne pa v... Tako. Jaz imam zelo lepe trenutke, zelo rad sem šel na priprave, vedno sem si želel, v bistvu zelo rad sem šel na priprave, ko smo hodili, pa ko si tam bil z drugimi atleti, ampak ko zdaj za nazaj pogledam, pa tudi takrat mi je bilo pa malo krivo, da se enostavno niso naši trenerji mogli dovsesti, pa reči, fantje, vi boste danes naredili 20 km za to pa to grupo, ne da smo mi bili na tej strani parkeca, oni so bili na drugi strani, tretji spet tam. Glih tega povezovanja ni bilo, pa smo vsi iztekavali tam, vsak po svoje, namesto da bi to skupaj delali. Tega mi je manjkalo in res, sem si želel več takih treningov z drugimi fanti po drugih klubih. No, vidiš, mislim, v tem govorimo, da je zadnja leta, pa kar marsikaj se dogaja, bom rekel, no, tisto, kar so z Janjem Muljem govorila že 100 let nazaj, je potem on udejanil sam, ne, svojimi modrimi dirkači, pa vidim, da se te stvari dogajajo, no, ne vem, se tudi ti, recimo, konc koncev, nimaš samo čistih rekreativcev, ampak tudi malo boljše rekreativce, kar pomeni, da tudi potem gravitira, kdo boljši na to in se tudi ustvarja nek, bom rekel, tak. Ne, zelo fajn je ta rekreacija. Recimo, jaz vidim na to našo tekaško druženje, hodijo moji sošolci, recimo, a ne, in
takrat nihče ni laufal, zdaj pa se ta trend spreminja, zdaj bi vsi laufali. Pa ne to, zelo dobro laufajo, kar je zelo pohvalno. Recimo, mi smo začeli z Štrektno lansko leto, maja, nekaj takega. Laufali smo tiste prve treninge vedno tam okoli 6:0. Zdaj, jaz moram zdaj narediti 3-4 skupine. Najboljša skupina mi teče že z lahkoto pod 5:0 na kilometr, 8 kilometrov. Še vedno pa naredimo pol še 2-3 skupini, da se vsem prilagodimo, tako da ne zaostane kdo. Zelo super je, lepo je spremljati napredek, znamo jih tudi fajn motivirati. Tako da ja, imamo neko rumeno majico, spremljamo kilometre na Stravi. Tisti, ko ima najmanj kilometrov na teden, dobi rumeno majico, lenoba grupe oziroma pasivni član. Tako da tisti teden jo nosi. Pa tudi, recimo v začetka smo tudi želeli ljudi nagraditi in smo spremljali, kdo največ kilometrov preteče. In pa smo videli, da to se zdaj malo ponavlja. Nagrado smo vedno dali enega takega six-packa, pa en velik pokal, pa smo malo to zadevo spremenili. Pa smo šli testirati Cooperja. Enkrat na teden Cooperja, tisti, ko je najbolj napredoval, je dobil spet neko nagrado. Tako da probamo ljudi nekaj motivirati in isto bomo to nadaljevali v tem letu. Mislim, to so pozitivne spodbude, ne grejo čez rob, hočem reči, da bo nekdo se pa zdaj raztrgal za to, da bo tisti. Ne, to je vse na zelo tak prijazen, zdrav način. V bistvu, jaz bom tako rekel, postali smo res taka, v bistvu prijatelji, dejansko prijatelji, organiziramo si, piknike, zaključke smo imeli, skupaj hodimo na tekme in je res tako fajn je ratal, taka super ekipa, res. Da, sem hvaležen za to zgodbo, no. Pa si bil ti pač glavni pobudnik, kje ponavadi ob kakšnem pivu ratajo še dobre ideje? Ne, v bistvu mi smo bili prvo ena taka grupa 4 tekačev, to je bil zraven še, se spomniš ti Tine Glavič. Zelo dobro, se spomnim imena. On je odlaufal maraton 2:34, prvi maraton. To je bil zelo dober potencial. Potem sem bil še jaz ravno, pa ta Dejan in smo bili tak Vaso tim, ker je pač bil to naš trener, in smo delali tam. In potem smo si vedno želeli še tako malo, da bi še se kdo priključil. Pa pol nekot tem fantom ni bilo več, pa sem jaz sam ostal, pa Dejan, pa v redu. Po me pa soseda Kaja enkrat, ne vem, kaj je rekla, da jaz bi rada laufala, gremo kaj skupaj laufati, pa dama to zdaj objavil, gre na to vašo stranko. Mi smo pa stran že imeli, Vaso rekel, pa ja, dejma, no. Takrat smo pol spremenili imena, Štrekna Runnerse. Se rekel, pa dejma, no, pa smo se pol 4 zmenili, pa smo šli odlaufati tiste 4 kilometre, pa smo se malo poslikali, pa smo že kar dali vedeti, da bomo pa, ne vem, v četrtek spet laufali. In v četrtek že pridejo 3 novi, In pol spet mi to poslikamo, vržemo že v neko mizico, damo gr pivo, pa izotonik, pa vodo, pa se spet vse poslikamo, damo gr, naslednjič, pa spet 4 novi. In to je, kar naenkrat pride nek trenutek, ko se pripeljem tja, nas je bilo že, ne vem, okoli 20, pa 6 novih ljudi še dodatno tamle zravno. In takrat smo vedeli, da delamo nekaj prav, pa da zdaj nas je bilo v tej skupini, imamo WhatsApp skupino, ko se kaj pišemo glede kakih nagrad oziroma kdaj imamo termine ali karkoli. Nas je zdaj noter aktivnih članov že 63. Ki redno skoraj, ki hodijo, no, tako. Ki hodijo, ja. Jaz bi zdaj rekel, trenutno nas je takih, ki hodijo zdaj čez zimo. Mi smo celo zimo laufali, ker pač niso dopustili, da bi imeli kak zimski spanec, kar sem jaz upal, da bomo, ampak sem jaz zaradi njih bil primoran tudi, da smo pač peljali to dalje. Nas je zdaj že tudi okoli 25 bilo na zadnjem treningu. Tako da lepa številka za ta čas. Zdaj, a to vse samo obvladuješ, zdaj že koga rekrutiral? Zdaj, največ dela je s tem, treba je pijačo nabaviti. Pijača mora biti hladna. Zdaj, po zimi, ko sem jo imel zunaj v shrambi, je bilo premrzlo. Sem jo mogel že malo greti, da so bile idealne temperature, tako da je treba bilo pijačo nabaviti. In zdaj sem si ustvaril eno tako fajno ekipo, še 4 ljudi motiviranih in mi oni pomagajo. Tako da zdaj imamo na prvem planu. Zdaj,
mi smo si že kar ustvarili, mislim, da smo dali že 3 različne izvode majic, pa smo še neke hudje smo si natisnili, bufe smo si dali natisniti, zdaj v planu imamo, da si naredimo tekaške drese, ker nimamo dresov, da gremo na tekmo, a ne, tako da rabimo to, pa kakšne kape bomo naredili, tako da probamo naše člane mi čim lepše obleči, pa da izstopamo v tem našem okolju. Marsikdo se najbrž vpraša, ki niste koncev, kaj za vraga je Štrekna, daj razloži pač ostali. Je pač Štrekna je neka kolesarska pot od Dravograda oziroma celo više gre v Avstrijo seže, a ne, pa vse tja do Velenja. Zelo lepa potka, rahlo razgibana. V bistvu, če tečemo proti Mislinji, gremo navzgor, navzdol pa lahko nazaj prav fajn pičimo. Super potka, trasa, asfaltirana. Čeprav se mi zdi, da je bolj namenjena kolesarjem, ampak mi se ne damo. Jaz sem se tam, tega še nisem se s kolesom in parkrat peljal, super stvar je, ker ne vidiš, ne čutiš klanca proti Mislinji, nazaj ga bolj in to mi je bilo zelo všeč. Je bil kakšen konflikt že s kolesarji, da so rekli? Ne, mi ko tečemo smo vedno kulturni, smo na strani. Težavo imamo sem takrat, ko se slikamo, ne? Radi se pa slikamo in preden štartamo, mi se vedno postavimo v nek zborček, pa da naredimo eno lepo sliko, da jo lahko objavimo na storiju. Slika mora biti. Če ne, ja, točno to. Če ne ni bilo treninga, Bog pomagi. Ja, če ne moreš se nastravo nič priložiti. Ja. Nekaj mi povedo, zdaj sigurno niste pač prvi nek tekaški klub ali pač tam v vaših koncih, zakaj se to tako parili? Zaradi res dobre štimunge, ker so ljudje pogrešali tudi tekaško rekreacijo, pa je ni bilo vsak malo po svoje laufali, niso laufali, zakaj misliš? Jaz mislim, da je to glavni razlog, kot prvo neka dobra energija, ki jo mi damo nek dober vibe, po drugi strani pa tudi to, mi naredimo zelo dober trening, v tistih 45 minutah, pa imamo pa 15-20 minut, da spijemo nekaj, se malo pogovorimo in to pomeni, da imamo v uri 10, uri 5 narejeno vse. Čas, današnji čas je čas problema, ne? Vsi ga imamo ful malo, zato mislim, da je to zelo dobro, ker mi to dejansko v tisti uri 10 vse speljemo. Ne zavlačujemo. Gremo se tja malo polaufati, malo podružiti, to je to. Mislim, kaj bomo zdaj srebali ti spir? Pir se spije, tako ne, se spije. Še, mislim, vsa čast. Zdaj pa, zadnjič sem imel pač te novodobne run clube pa tako naprej, ne, kot temu ene oddaje, no, potem pa seveda, ne, mislim, da si mi ti napisal, da so se tvoji potem nekaj oglašali. Gre za mlajšo populacijo ali pač populacijo, ki je razpršena, ne vem, od 15 do 75? V bistvu je bolj taka, trenutno je taka bolj naša oziroma moja generacija tam okoli 35, par let grdo. Imamo tudi eno mlajšo članico, tako da ja, ne omejujemo se zdaj na kakšna mora biti starost, tako da ja. Dobrodošli so v osnovi vsi, ampak vsi tudi gravitirajo pa pač te tvoji letniki so šolci. Tako. Se me tudi več starejših vpraša, če je primerno, da oni pridejo. Sploh ni težave, vsak lahko pride. Tudi tisti, ki danes ne more teči, lahko pride, bo čez en mesec z nami lahko že nekaj odtekel. Vsak je dobrodošel. Ampak, če te prav razumem, to ni... Je tudi na mene, tudi trening, je tudi napredek, ne? Zdaj, ko nek nov pride, ne? Vem, ga oceniš, ga vprašaš, kaj bi ti rad. Ja, vedno ga dam, ali pa ga dam, ne vem, v tisto eno grupo, dam nekoga zravno, pa da tam prvi trening, drugi trening skupaj tečejo, pa se pol konc treninga malo tudi pogovorimo, da vidimo, kam ga lahko naslednjič uvrstiš, ne. Pa vse to se pol oni hitro se najdejo, pa se zmenijo, tako da ni problem. No, to hočem videti, ta razlika z nekimi temi social klubi, ker je v bistvu point, ne trening, ampak druženje. Prvo je point, da si naredi nek kvaliteten tekaški trening, druženje pa after. Veš, mi tako, pa tudi zdaj, ravno nedolgo nazaj smo imeli sestanek, zelo radi hodimo, tudi, oziroma hodijo, si želijo iti na tekme in zdaj smo si naredili kar nek tak lep koledar tekm, ki tudi zdaj v Mariboru nas je šlo, mislim, da ne 7 tekačev. Pol lansko leto smo šli na Ratman tek, mislim, da nas je bilo okoli 25 na tistem teku in zdaj gremo v Sežano, nas gre spet kar nekaj. Tako da ja, tudi na tekme radi hodimo, veš, tako da ja. Pa sej,
neka taka zdrava tekmovalnost tak mora biti. Pa. Predvsem se gre za to, da tekmuješ sam s sabo, ne z drugimi. A ni fajn, da lahko ti vidiš, danes si sposoben preteči, ne vem, 10 za 40, čez en mesec bo šel že tistih 38, 39. A ni to fajn feeling, da vidiš, da lahko napreduješ, tako da jih probam bolj v tej smeri usmerjati. Tako da. Mislim, da imamo lansko leto je bilo kar nekaj tekačev blizu, ne vem, 45. Letos jih je kar veliko že blizu 40, tako da je super, no, le. Se pravi, hočeš reči, tudi počasi bo tvoj primat ogrožen potem, a? Že praviš. Marko, je moja zgodba tudi zdaj, ne vem, če se bojo fantje spomnili, ampak dejansko Rok Puhar, ne. Rok Puhar, jaz sem eno leto šel na kope, na priprave, pa sem rekel Roku tam, ne, se spomnim, v Mariboru na tekmi smo bili, do tiste tekme Rok, recimo mene ni nikoli prehito. Pa sem ga vzel zraven na priprave, na kope smo trenirali grd 10 dni, res dobro, gremo v dolino na prvo tekmo, od te naprej mene Rok nažiga. Nikoli več nisem premagal. Druga zgodba. Dobim šturma, gremo šturmo v Medolino priprave, isto smo bila nekaj 10 dni v Medolino priprave, do takrat ni bilo tekme, da me bi premagal, pridemo iz prve tekme, mene šturm rukne. Kako zdaj to? Pol ista zgodba se ponovi z Tineto Glavičo. Nikoli več ga motiviram, pridi zraven, lej, in takrat gremo v Valencijo na maraton, mene Tine pokne. Zdaj naslednji je verjetno pa na vrsti ta Dejan Laznik. Treba je trenirati z mano, da lahko greš hitreje. Treba statistiko pogledajte. Ja. Mislim, kje so naslednje priprave, a ti je blok zraven, ki je problema. Pridi, da bomo s tebe naredili. Ja, dejansko, res smešna zgodba, to sem prav študiral. Dobro, zanimivo, no. Mislim, ja, no, pa vse si fante si potem spoznal tudi skozi trening, ne, in si videl, da morda, mogoče pa ti imaš kakšen pristop, ki je pa njim pač koristil. Pa ne, se mislim, da ni toliko bilo, da smo, vedno smo se neko, če se zdaj zaprav spomnim za nazaj, vedno smo se, ne pri Tinetu ne, ampak pri Šturmu pa Puharju pa vedno tako bilo, da smo se vedno znali, ne vem, pogledati njegov plan, moj plan, pa da smo se pol znali zmeniti, da smo najdli nek skupen kompromis, pa naredili nek dober trening, tako da ja. S Tinetom smo bolj skup trenirali, ja, po enem planu. Tisto Valencijo se spomnim, ja, mislim, da sem bil takrat na športklubu, ko sem pa sta gledala s komentatorjem tiste slovenske rezultate in malo računala, koliko boš ti tekel, pa potem Glavič. Ja, zelo dobro smo trenirali. Jaz sem zelo dobro treniral v bistvu tako se je začelo, to je šli smo najprej na tako tesno dirko na Ljubljanski maraton. Do takrat sem bil jaz boljši, ampak jaz se spomnim takrat na Ljubljanskem maratonu, je mene na 4-5 kilometrov bodec primo. In jaz sem takrat mogel tempo, ne vem, iz 3:25, ali koliko smo laufali, spustiti na, ne vem, 4:30, nekaj takega, da sem se nadihal. In Tineta sem jaz že spustil naprej. In potem sem jaz v tisti dirki, sem vedel, da do takrat sem bil dobro pripravljen, veliko bolj škotine, a ne? In sem ga lovil na 21, in dejansko sem se mu priključil zravno na enem 17 kilometrov, Tine je bil itak čez mrtev. Še Jani Mule je rekel, da ta že od 10 kilometra diha na škrgega, bo slučajno pobrala, ne. No, in spomnim se, da smo s Tinetom takrat pol si rekla, lej, gremo skup do cilja, ne bomo zdaj tega pred nama lovila, zdaj ne vem, ne spomnim se točno, kdo je bil. In gremo mi skozi cilj in začne ta po mikrofonu kričati in na 4. mestu prihajata skupaj Tine Glavič in Tadej Grilc. In mislim, da bi šla tistega, ker jaz enostavno nisem vedel, kje sploh sem, kje sem in smo enostavno skupaj odtekla, no. In po tem Ljubljanskem maratonu sem jaz nekaj zbolel in sem bil en teden z neko vročino, Tine je lepo pridno naprej treniral, po je pa že kar hiter bil začetek decembra, jaz vem, da sem pol spet imel kar neke težave z zdravjem, tudi nek rahlo prehlajen sem šel tja v Valencijo. In jaz sem štartal v tistem prvem boksu. Vse tja do enega 35 kilometra sem imel zelo dober rezultat v nogah za takrat. Vem, da je bil cilj, mislim, da celo okoli 2:33, 2:34 tu nekje. Ampak spet sem bil na meji nekih krčev, tako že druge maratone prej, ko sem imel probleme s temi krči. In sem se glih koma prevlekel do cilja, da
za tistih 2:38. Zakaj je pa Tinetov rezultat tako fascinanten? Je pa ravno to, ker Tine je pa štartal prvi maraton, ni imel rezultata in je štartal v B coni. Tine je celotno dirko do, ne vem, mislim, da do enega 37 km tekmoval sam s sabo. Sam je odlaufal celo dirko. Recimo, jaz sem imel spreda, ne vem, grupo 50 tekačev, ko sem se lahko skrival, na trenutke je tudi malo zapihalo. Da on je pa v B-boxu potem mogel tako. In svaka čast Tinetu za tisti rezultat. In on, če bi se še tudi zdaj izravn dal, on je res dober material za gladko pod 2:30. Tako da, ja. Najbrž si govorite kaj o tem, ja, ima ambicije. Ja, slišimo. Zdaj trenutno je tudi dobo hčerkico, tako da tudi nima najbolj časa, tako da, ja, pa služba, tako da upam, da bo, vse še ima čas, dejansko je še mlad. On je, mislim, da bo zdaj letos 30, če se ne motim. Tako da, časa je še dovolj. 5 let lahko še počiva. Kje so leta Primoža Kobeta še, da? A ni zanimivo, kako nam tele malo starejši, ampak neugnani. Mislim, ko se je to spremenilo, ko sem jaz mlad, so rekli, 35 je stare komentiral olimpijske igre in sedaj veteran, ki prihaja iz Ukrajine, 35-letni Olenčuk, pa je prišel tam na pol pleša, sva rekel, ta je že za odmet. Danes 35-letniki, mislim, Kipčoge je bil pri 40 še konkurenčen, pa ni bil več. Res je, Mislim, čemu to pripisuješ, no, recimo vse skupaj, no, da se to potegnili zdaj ta mladostnost pa v 40. Pa ne vem, jaz mislim, da je jaz za sebe bi rekel, ne vem, tek sem tak lahek pa fajn fit in se mi zdi, da je ravno to tisto, da lahko še tek fajn tekmuješ. Nisem imel nekih nihanj nikoli pri kilah, da bi zdaj bil, ne vem, da bi se zredil za, ne vem, 7 kg, pa bi imel pol težave to dol zbijati, pa verjetno, ker bi bil težji, bi tudi kolene pol malo bolj trpele, a ne? Tako da se mi zdi, da je glih to, ko sem konstantno čez teh 25 let skozi v nekem takem procesu, Ker imaš metabolizem tak, ker treniraš ves čas, ker se pač prehrani. Ja, jaz bi rekel, da. Pa ne, jaz ne pazim prehrane ali pa karkoli, jem vse. Ampak dejansko bi rekel, morda da je res metabolizem ali pa ta konstantnost treninga. V tem času nisi imel noben daljše pauze, da bi rekel za res. Ne. Zdaj, da bi ti rekel, če je bila kakšna poškodba, ne vem, kak mesec, 2. Ostalo res tako malo konstantno, da sem vedno treniral. Tudi, če nisem bil nekih konkretnih pripravah, se je vedno malo polaufalo. Tvoja žena te pozna kot tekaša, kot atleta, že od začetka najbrž, in je pač akceptirala, da pač je to tvoj integralni del življenja, ja? Tako. Ona zdaj, če vidi, da jaz prijem doma, pa sem da malo siten, pa da imam polno glavo vsega, daj pojdi laufat, prosim. Pol ve, da pride tadej čist drugače nazaj, pa se to je res. Tudi če ti priješ iz službe čist prazen, nimaš energije, ampak ko se boš enkrat obleko, pa ko boš štartal, boš prišel nazaj z polno baterijo in lahko čist drugače funkcioniraš, a ne? Tako da. Žene še niso uspel navdušiti nad tem žlahnim športom? Ja, nekaj časa smo laufala, ampak ne. Ni to, ona gre rajš. Pa tudi kdo bi pol manj stvari na tekmi pazil, ne? To ona večkrat reče, no, za to. Tako da, ja, ne. V redu je, lej. Tega super je. Tudi to je v redu, ja. Tudi to je v redu, ja, tako. Mislim, ti kar laufi, bosta pa bolj zamenjala, boš ti aktivno nehal trenirati, pa ona lahko trenirala. Deva malo lansko sezono, mislim, zakaj, da sem se spomnil tiste fotke, ko ti, bom rekel, Žgoljevi tedej, a ne, vodi pač vrsto tekačev, za tabo je Terminator. Zagorje, Zagornik, a ne. To je Mislim, noro. Zelo, tudi takrat zelo fajna dirka, no. Tudi se mi zdi, da je, meni je tam tako škoda mi je, ker je, da ni 10, ampak je res, da je rahlo navzdol, ampak ne vem, meni je to vseeno. Lahko bi 500 metrov kasneje štartal, no, tako ali pa neki, no. Pa nekaj bi lahko naredili, pa fajn je, ker na koncu imaš palero, ogromno ljudi in je res, zelo rad grem v to Zagorje. Konec koncev, ne vem, a poznaš zgodbo tega Zagorja, zdaj že kar nekaj let zmagujejo tekači od podjetja Skiti. To je moj bivši
poslovni partner. No. Videl sem ti fotko, ko si se smo slikal. Ja, sodelovali, Ja. Smo Old sodelovali in mi je rekel, dej, pa pripelji kakšne tekače, v redu. Pa smo mi pripeljali, ne vem, puharja, pa vse, večina teh modrih in je bilo prvih 10 skiti podjetja tekačev. In to je bilo naslednjo leto Jakob Medved prišel, pa spet Jakob Medved, no, v glavnem to zdaj redno traja. In ja, zdaj, lansko leto sem pa tudi jaz bil tisti, da sem zmagal to dirko, tako da sem si zelo želel. In ja, imamo zdaj, mislim, da že kar 6 let ali 6 let zapored, ali pa 5 let zapored, da je zmagal tekač od tega skiti podjetja. Teda, ja, lepa dirka. V bistvu, jaz sem imel ful srečo, jaz sem prišel še v cilj, ko ni deževalo, po se je pa dobesedno usralo, no. Teda, mi smo šli tam lepo po ten blokec, smo si odprli six-packa, pa gledali, kako so premočeni tekači hodili v cilj. Jaz sem govoril glavno s premočenimi, ki so rekli, da se ne bo odprlo, no, ampak ja, če teč moraš 30, pa te pa ne premoči. Ja. No, bomo pač organizatorju namignili, morda se vem, da je tradicija, pač te je 10,5. Sej oni so 2 leti vmes spremenili. Ampak spremenili so na način, da se je končala gr pri krožnem in in ni bilo isto vzdušje, ker tam je pa tisti špalir na koncu je bil pa res ogromno ljudi. To ne vidiš veliko, ki je po Sloveniji na kakšni dirki, taki ulični, ne. Tako da je kar fajn zadeva in res bi lahko morda malo niže štartali. Ker je 10 ne. Koliko višincev tam zgubiš? Ne spomnim se, res ne vem. Ampak je pa tako prijetno tekaške, ni tista, da bi te ubila kolena. Odlično je. Ne, fajn je ti. Pa da dobiš še kakšen veter v hrbet, ni boljšega, no. Mislim, ja, tam saj vidiš, kaj bi bilo, če bi bil res dober, ne, kako bi to leteli. Super. Res so ene dirke po Sloveniji res take dobre in ta je ena izmed lepših, no, tako da svaka čast organizatorja. Kaba je pika na i, je pa pol zagorska noč. Včasih se, ne vem, tudi zavleče tja do kakih 1-2 zjutraj. Mislim, tradicije, ki morajo ostati, no ja, pa prej si imel Ormož, no pa, ne vem, dejva še, našteti, kje si še bil lansko leto, pa si pustil pečat, ja? Pa ne vem, kje sem še bil. Jaz tako sem rekel, Padova maraton, pol ta, ne vem, provam ta Štajersko-Koroški pokal, grem se kaj odeležiti, vem, da rad imam tek miru v Slovenj-Gradcu, je tudi kar dobro ratal lani. Ljubljana, Ormož, 21, začetek sezone, pol Črna, maraton Kralja Matjaža, pa te, no, pa verjetno, ne vem, je bil še kak nočni tek, zdaj se res ne spomnim. Tako da, pa bilo je neki tekem, no. No, sej, letos koledar že delaš, ne? Ne, zdaj sem si zaenkrat naredil, zdaj mi je prioriteta ta maraton in probam čim več stvari speljati ravno za ta maraton in tako sem rekel, zdaj je bil ta Lauf maraton, pa zdaj Sežana, evo to, pa bomo, za konec tega dela, pa tako sem že prej omenil, tega prvega dela sezone bo pa ta Pil Milja, pa bomo naredili koledar za naslednje leto. Bomo videli, koliko bo časa, se bo še ljubilo iti kak maraton v drugem delu sezone ali pa bomo bolj na kaki 21. Tako da. V Milano greš sam, kdo s tabo iz ekipe? Iz ekipe gremo, mislim, nas gre 5 tekačev, tako da ja, 5 tekačev. Si že naštudiral Elevation, pa zavoje, pa vse to? Ne, nisem še to gledal. Sem gledal, ko sem mislil sem tudi v Barcelono iti, pa sem videl, da je kar malo hitro, pa sem se pol reč za Milano odločil. Gledal sem še, mislim, da je bila, nekje še bilo. Rotterdam, mislim, da še Pariz. Ne, mislim, a je možno, da je v Španiji bila še, ne. Sevilla. A je Sevilla, samo ni Sevilla konc leta. Ne, Sevilla je zdaj le bila. No, te pa je bilo to opcija, ampak pa smo se odločili za to, lepo je bliže, manj logistike, pa tako da. Pa se Milano, mislim, da je kar hitra proga, no. Izjemno hitra, ja, ena hitrejših v tem času sezone, no, se pravim, zdaj tam je konkuriral Milano konkurira sigurno z Rotterdamom, no, zdaj pa recimo po kvaliteti in hitrosti, Sevilla je malo hitrejša, kar so pač malo tudi pojačali na financah, pa odkar so začeli fanti ugotovili, da se tam da narediti recimo kakšno normo za večje tekmovanje poleti in tako naprej, take stvari. Ja. Drugač pa ne, od teh maratonov, odkar sem jih odlaufal, se mi zdi Valencija res dobra varianta. Bi se vrnil tja, recimo, ja? Ja, saj se bomo verjetno v Valencijo, to je en res dobrih maratonov, no.
Ampak kje si tekel še? V Budimpešti si tekel? Budimpešta, pa Dunaj, pa Valencija, pa ta Padova, pa zdaj bo Milano, drugače pa istrski maraton, to sploh tistih 42, ne vem, odkje sem to izvlekel. Se pravim, tako čudno je, ne vem, tam se matraš na neki dobri progi, Valencija 2:38, priješ, ne vem, mrtev, tam pa na tisto jagodje gr pa 2:42, ne vem, dobene logike. Tako da, ja. Pa Radenci dvakrat in tudi dvakrat v Radencih. Moj najslabši rezultat je bil glih ta v Radencih, ko sem pred 500 metrov pred cilju dobil take krče, da sem rekel, da ne grem do cilja, da me je pol trener prepričal, da se izkaskam to in je bil tiste 3 ure pa 1 minuto, drugače bi imel pa vse maratone po 3 urami. In mi je žal, da nisem takrat odstopil. Mi smo bili pretekli vikend na Splitu na maratonu in med nami bil kolega, ki je imel, mislim, da v statistiki 39 maratonov, doslej vse po 3. Lepa, ja. Ja, ampak je zdaj prekinil ta niz in je šel na 3. Potočil je pol sol, zdaj potem smo šli na pivo in bo vse rešeno. Enkrat pač še niz more pasti, ampak nima veze. Jaz imam recimo v Ljubljani imam tak dober niz, 2 odstopa. 2 nastopa, 2 odstopa. In veš, kaj je najbolj dobro, da sem 2-krat s kolesom prišel do cilja. To me je rešil, zdaj ne vem, kjer je to, mislim, 2:17 ali nekaj takega bilo. Me je na 15 km tako odrezalo, take krče sem imel in me sin, ta trener Sevnice, Sine Karlošek, glih tako srečo sem imel, da se s kolesom tam mimo pripeljal in da me je dal zada na zic, pa da smo šla proti cilju. Drugič pa isto, en kolega me je pobasal, oziroma smo naredili zamenjavo, da sem jaz kolesaril proti cilju, on pa teko. Pa se me duva tlon, ja. Mislim, da Ljubljana ti pol ni usvojena, kaj tretje boš porado? Sej, ne vem, po moje ne bi, bolj všeč mi je 21 v Ljubljani, tako da, ne vem, verjetno ne, letos ne. 21 je vredno. Pa tudi, ne vem, zdaj lani sem spoznal, da v Radencih tudi, če je res v redu vreme, da se da 21 dobro odlaufati, če pa na vreme tako ne moreš vplivati, pa niti ne moreš vedeti, ko se prijavljaš, kako bo vreme. Ampak lani sem spoznal, tudi 10 je fajn, evo, tudi 10, ko sem lani prvič v Radencah odlaufal, pa bilo res ful super. Hiter sem bil konc, pa tako da, ja. Edino, kar mi je tako malo, kar se Radenc tiče, tako vedno zaločujejo s temi podelitvami in mi je ful škoda, zaradi tega, ker grejo že vsi ljudje domov, ko imajo oni na sporedu šele tiste podelitve in je dejansko tam vse prazno. Škoda je, ja, da samo 3 ploskajo. Zakaj to ne morajo prej narediti in je res škoda, no. Tako da so bila že obdobja včasih, da sem mislil, pač, niti ne bom šel na podelitveni oder, gremo domov, ker se res tisto pa se zelo vleče, no. No, ja, se vidim na nekaterih maratonih, kjer že več distanc, tukaj tle 10, 21, 42, naredijo 3 podelitve, takoj po vsaki dirki, ko koncu pač, kad glavni pridejo v cilj, naredijo podelitev in se zadeva bistveno bolj dinamično naredi, ne pa da recimo na 10 km potem čaka 2 uri, da pride na vrsto, ja, to imaš prav, no in se verjamem, da bo v Radencih kaj še naredili, vendarle, vse se učijo vsak let kaj novega. Pa ja, pa drugače pa zelo fajn organizirano, fajn tek je, res je super, zelo rad grem v Radence, tja, ko prideš, isto Ljubljana, pa tudi ta istrski mi je zelo všeč, tako da, ja. Jaz sem zadnjo v Radencih na polovički, pa sem na 13 km, kjer smo tekli in Bevoga pričakoval tudi kakšno pivo, pa ni bilo nič piva, samo muziko so vrteli tam v pivovarni, zraven so pa točili vodo prostovoljci, tako da sem tudi že poslal predlog za izboljšave. Za nas, ki smo bolj počasni, ker ne gremo 1:10. Ja. 1:10 ti je tudi, nisem zdaj, 2:3, to ti je cilj, vse ti je cilj. Se pravim, jaz sem tule rato en tak, predvsem na maratonu se mi zdi, jaz sem od teh svojih tekaških kolegov stal tisti največji dolžnik. Drugače pa ja, 1:10 in dejansko upam, da bi letos lahko to vse malo probal potipati. Napadal bom že, pa bo kar bole. Isto tudi za Milano sem si rekel, ne vem, štartal bom na tistih 2:33, 2:30, pa lej. Če bom, ne vem, če te bo zabilo, te bo tako zabilo, kaj te. Tako da, bom probal kar pogumno iti, tako da, isto pa zdaj v Sežani,
ista varianta. Ne bom se kaj šparal. Štartal bom na 3,25 pa proba čim prej na 3,20 pa le. Zdaj si rekel, to preprosto, ni nobene umetnosti tle, saj res. Samo garanje. Tako. Noro. Pa te sprašujem, kot nekdanjega atleta, dobivaš veliko vprašanj, ali kako, dej levo, desno, a boš ti meni delal pa privat, neke plane za maraton, pa levo, desno. Dobivaš te, bi rekel, da ja. Veliko je tega, ampak tek, ne vem, zdaj trenutno plan dejansko pišem, ne vem, 4 osebam. Dejan, oziroma eden od teh je Dejan in tudi najbolj se tudi na njega probam fokusirati, zaradi tega, ker pač dela po zelo podobnem planu kot jaz. Tako da veliko je tega, ampak ne vem, jaz ne vem, zakaj bi zdaj rabo nek tekač za 6:0, zdaj nek plan, ne vem, 3-krat na teden tja na štrekno, pa malo laufimo, pa bomo glih tek napredovali, pa fajn se bomo imeli, pa jaz bom imel malo manj dela. Tako da, ne vem. Lepo si povedal. Na tak način gledam, ne. Ne, jaz trdim, mi tekači za 5:30-6:0, ne rabimo moče Alpha Flyka, ne rabimo pač ur za Jurija pa pol, ne rabimo tekaških planov. Ja, čeprav te ure, jaz Alpha Flyke rabim, zato ker so fajne. Ti pomagajo, pošteno mi povej, če bi šel teč na Alpha Flykah, uradencih 10, ki si jo, ne vem, zmogel 33, brez Alpha Flyk bi šel pa kaj? Ne vem, težko bi zdaj napovedal, koliko bi šel slabše, ampak jaz, ne vem, se mi zdi brez veze delati intervale, brez teh copatov, če jih imaš na voljo, tako da, v bistvu zdaj sem si nabavil, sem glih dobil ene ful poceni te Streakfly Nike'ice in to mi je en boljših copatov trenutno za kakšne intervale, za kako 5-10 je super copatno in pomaga. Mi je škoda, da niso, ne vem, te tekači ala Roman Kejžar tekmovali s takim copatom, ker verjetno bi se dalo še kar kaj hitreje odlaufati. Tako da, jaz mislim, da to kar pomaga. Saj tudi rezultati v maratonu so začeli se te rekordi popravljati ravno od tistega obdobja dalje, ko je bil tisti Nike event na Dunaju. Tako da, je nekaj na tem. Danes me je prehiteval, pa res smo šli, ne vem, 5:40 tekač, kako sem videl, da ima gor pač neke karbonke, ker sem mislil, da je prijezdil, pa je tok. Pokaj še, okej, fajn. No, ampak kaj pa vem, jaz ne vem, zdijo se mi tako nestabilne, pa morda, če greš prepočasi v njih, ne vem, če je izkoristek pravi, ne vem, res fajn je, da greš tam 4:0 ali hitreje, da pač nekaj delaš. Ja, Marko, pa nabaviš Vaporfly. Prašte trenerja, prašte grilca, ne, mislim, v čem še ajde, razkriva še to, kaj je v tvoji tekaški umari, kateri se najdejo še modeli. Začel sem z Brooksom, takrat, ko sem bil še mulc, je bil Brooks, pa sem pa kar hiter dobo, pa mislim, da sem kar 12 let sodeloval z OnCloudom in sem imel redno tisto, pa smo to prekinili, ko tudi, ne vem, jaz sem na lastno željo prekinil, ko sem mislil, da bom nehal trenirati, pa tudi sem si želel, oziroma pač želel, ne vem, predlagal si jim, v klubu smo imeli zelo dobre mlade tekače, naj ponudijo mladim, pa naj obujejo, pa dajo opremo tistim, ko je pač, ne vem, so tisti trenutek bolj potrebovali kot jaz. Zdaj pa je v omari, oziroma moje parkirišče rečem, so pa same Nike'ice, tako da. In Nike mi najbolj sede. Trenutno se pravim, najboljši copat za trening mi je Zoomfly 6, zelo dober. Za intervale imam pa ta Streakfly in mi je tudi ful dober copat, res mi je dober. Pa dobil sem ga dejansko za, mislim, da je bil okoli 100 evrov na Mr. Runningu in ni boljšega, no. Tako da zdaj že malo gledam z enim očesom, da bo se bod kakšna akcija, da si še kakega nabavim. En tak trening copat, koliko kilometrov mu daš, da mu rečeš, da ima dovolj? Pa ne vem, ko niti, zdaj to lahko vse beležiš na Stravi, gre si jo nešeš. Jaz imam recimo, mislim, da na Cloud Surfer imam 25,000 kilometrov, gre tega.
Lepo kilometrino drži. Čakajte, 25.000 km. Ja, pozabil sem ga on zbrisati in mi vse kilometre tam gr nalagam. Jaz mislim, da boš ti dobil, ne samo nove cloud serverke, pa še 10.000 evrov sponzorske nagrade, ker bojo hoteli videti, kako to zgleda. Vse je fajn, ko imaš nov copat, pa je zelo odziven, pa vse pač, ne, jaz mislim, da zagotovo se ba da narediti, ne, kak je 800 km, če ne, še kak kilometr več, no. Vem pa, da nekateri to menjajo že tudi prej, ampak, jaz rotiram v tem trenutku zihrene 6 parov copat in jih tudi posledično pač pol malo manj zrabiš. Tako ja. To je ampak rotiranje ni dobro samo zaradi pač različne vrste treninga, pa tudi ne pač zaradi nog pa pač, kolen. Tako. Jaz jih rotiram, recimo imam neki za te počasne teke, mislim, da so te Invincible Nike-ce, pol za te malo daljše teke pa uporabljam, pa kak fartlek uporabljam, ta Zoomfly 6, za intervale imam pa eno Alphafly, pa ta Streakfly. Pa vse te pare imam po 2 para, no, razen ta Streakfly, bom še malo pogledal, da bo zdaj kakva akcija. Da boš imel 2 para. Tako. Kje to imaš v predsobi, zložene, da se gmotajo pod nogami ženi? Ja, se je že zdaj, ker nekaj časa govori, da moram malo prepucati omaro, ker so dejansko samo moji čevlji še na ter omari. Zdaj sem v Ikei kupil tiste nastavke, da lahko daš lepo 2 para. To je noro, ja. Pa sprejček, da ne smrdijo preveč pečava. Pa to me ne moti, vse je dozopret. Vse so domače vonjave, kaj hodiča, da bože voljo. Fajn je. Zdaj, deva začela so štrikno, pa še zaključila tale pogovor štrikna Runnersa, ki pač, jaz se spomnim tistega vaso tima, ampak to ni bilo opazno, štrikna Runners so ful opazni, tudi zaradi tega, ker se mladci noter, pa ker upravljate, pač social media so pač sestavni del današnjega, pač ne sem tudi tekaškega druženja, recimo, ti si prisoten, oziroma a si kot tedej grilc tudi aktiven, ali so štrikna Runners tisti, pri katerih pač kaj objaviš, v drugi objavljajo, kakorkoli. Jaz v začetka sem ta začetni hype, pa vse to se probo sam truditi pa ustvariti, da smo dobili to neko prepoznavnost. Zdaj pa sem ta v bistvu marketing predal naprej in malo kaj, oziroma se še najde kak story, da ga jaz objavim. Se kar vidi razlika, kadar jaz objavim, pa kadar Nina kaj objavi. Jaz se malo bolj pohecam, kaj Nina je malo bolj uradna. Tako da jaz mislim, da je to res ogromno zaradi tega, ker ravno zaradi tega nas vsi prepoznajo v tem trenutku po Koroškem, vsi govorijo le v tej štrekni, tako da je zanimivo. No, marsikdo mi tak na cesti reče, ti si pa tisti štrekne. Tako da pa mislim, da bo letos, ko bo kar malo toplej, zdaj, ko bo postalo zun, da bo kar pravi bum, ker že zdaj v zadnjih tednu mislim, da so že kar 3 ali 4 novi obrazi prišli na trening, tako da jaz me kar malo skrbi, kaj bo, kako bomo to vse pohendali. V bistvu bom sploh imel tak velik hladilnik, da bom lahko vso to pijačo hladil, pa pol to dostavilo tja na našo standardno lokacijo. Zdaj, človek bi rekel, da je tudi tale pijača moče na tistih stvari, ki privlači pač nove kandidate, moče si izvrsten recept pogruntov, da nove bodoče tekače privabiš s tem, da jim pivo naslikaš. Pa ne, saj ne pivo, saj konc koncev, tek tem rekel, večina jih celo spije, kak izotonik ali pa kaj tajga. Smo redki, ko spijemo radi pivo, ampak v logo si pa tisto pivo ti dodal tam gor v desni kotek. Ja, z logo, to sem jaz igral, čeprav jih so hoteli zdaj, da bi to malo spremenili, pa smo zdaj, ko smo imeli to prvo sejo, smo se tudi na to temo pogovarjali, pa so pole rekli, da ne, to pa je večina rekla, da to pa ne smemo spreminjati, tako da ostane tisto. Pa sej ni pivo, lahko je izotonik, lahko je, ne vem, dejansko imamo eno deklico, pa smo ji predstavili tudi, da je to pač v kreglo ta gosti sok sveta, no, recimo. Vse pač, kak si vzameš.
Všeč mi je, kako mi je zainterpretiral recimo, svoje pivo po teku doma. Ne bom rekel, da sem šel na gostico k Smetano, pa na Radler. Oba sta se penila podobno kot pivo. Ja. Ja. Pa hashtag štrik na Runners. Ja. Hvala za idejo, res. Super, se pravi, zdaj bo z tega uraden subjekt, da bo društvo, to je že za... Ravno zdaj zadnje tedne sem, oziroma dni, sem pripravljal ta statut. Nisem vedel, da je to toliko dela, pa dobo sem celo zavrnjeno prvič, pa je bilo kar 26 treba popraviti, tako da zdaj sem, mislim, da 2-3 dni nazaj ponovno poslal, pa upam, da bo, ja. Zaradi tega, ker dejansko smo mogli to narediti, ker smo kar nekaj dobili, nekih takih lokalnih podjetij, ki so nam želeli nekaj donirati, nismo pa pol mogli tega te finančne injekcije, kaj sprijeti, in zdaj smo se odločili, da bomo to naredili. In vse tako sem rekel, pač mi delamo za naše člane, želimo jih obleči, želimo si, da jih peljemo na tekmo, da so stroški čim manjši, da imamo kako štartnino pokrito, pa te stvari. Štartnino ste že uvedeli, določili? Štartnino, članarino, pardon. Članarino smo se zdaj pogovarjali, da bo na letni bazi simboličnih 5 evrov, pa tudi mesečno vadnino bomo imeli simbolično in to bo verjetno okoli 10 evrov, da si pokrijemo neke stroške pijače. Tako da, ja, nič kaj je resnega, le. Jaz te gledam, ne vem, kje pa dobiš, ne vem, za teh 10 evrov, kar nekaj, 2 odlična treninga na teden, oziroma zdaj, če pogledaš na mesec, je to verjetno 8 treningov, pa dodamo še, ne vem, zdaj smo se dogovorili, da bomo enkrat na mesec dodali še neko druženje v soboto, kjer bomo probali urediti kak kafe, da bomo po laufu šli, to smo že lani celo enkrat speljali, da smo šli v kavarno, kolacijo in so nam sponzorirali kave, pa rogličke in potem, ko smo tam zaključili, tako da bomo probali zdaj letos, da bomo še več tega imeli, Tako da, ja. Sem noro. Najhitreje rastoči tekaški klub v Sloveniji je v Slovenj Gradcu, Štrek na Runners. Jaz sem, zdaj ko sem poslušal tiste podcaste, res vsaka čast fantom v Mariboru, v Ljubljani, ampak za nek tak Slovenj Gradec mali, pa sem jaz kar ponosen, kaj nam je uspelo spraviti tu na to našo Štrekno, pa res se pravim. Je bilo zelo fascinantno, ko zdaj je bilo kar naenkrat, ne vem, čez 35 ljudi tamle, pa smo lepo odlaufali. Sem noro, mislim, na Koroškem tek cveti, zdaj samo še nekaj povejma, Tadej, že lahko rečemo, kdaj bo tista nočna petka v koledarju? Ne moramo, zaradi tega, ker pač jutri se ravno dobim z tem direktorjem Time Brewerja, pa da malo dorečemo. On ima zelo velike ambicije, rad bi to speljal, tudi jaz imam, oziroma mi smo se pogovarjali, da bi radi imeli nek tek, pa upam, da nam bi ratalo. Se pravi, naredili bi pa res eno petko, neko tako krožno varianto, pa da bi bila res taka hitra, da privabimo res tudi dobre tekače. Meni je to v preteklosti manjkalo, pa upam, da bomo lahko mi zdaj to naredili za te mlajše dobre tekače. Mogoče, ja, potem boste pa kandidirali, da boste Kranju vzeli državno prvenstvo na 5, pa bo. Ne, ker se mi zdi, da taki, ko smo mi, bi bilo vse skozi nek način takega malo bolj heca. To mi dejansko toliko všeč, da bom pozorno spremljal. Ja, mi smo včasih, kot glih razlagam, glede tega heca, veliko smo se zbadali s temi modrimi tekači, ko smo bili še vas v tim, da bi naredili neko proti ekipo, ja. Bi se malo ruknali, ampak pa se Jani malo strašil, ker je vedel, da mi hitri smo, nismo vzdržljivi, pa nekot nismo prišli pri razdalji skupaj. Ne se si hecal, bili so oni boljši. Ja. Ampak Jani ima zdaj srečo, ko ima res 3-4 take dobre mlade tekače, oziroma nove tekače, ki so res odlični. Ja, super. Dobo je mlado kri, niso samo 40 plus letniki, ki si lomijo. Tako, edino ne vem, kako se on to prenese. Ja, to bo pa, Jani, komentiraj spode, Jani. Ja, lahko na Instagramu, na Facebooku, lahko na Stravi napišeš, ni problema. Verjamem, da si bo slušal do konca. Pa povabljen boš, Jani, ti pa tvoji v Slovenj Gradec na nočno petko. Tako, Jani, mislim, da bo častni gost. Mislim, vse za take starosti se to že kar spodobi. Ja. Tako. Grilc,
Joj, s tabo bi spil kakšno pivo, ja. Ej, Marko, samo da te prekinem, vsega boš, to tule nimam zastojno, to imam za tebe vse pripravljeno. Tako da, zdaj ne vem, prideš v Sežano ali kje bi lahko jaz ti to... Aha, to bi, ki bo kakšnega spila najprej skupaj, Tako. nazdravila pač temu odličnemu projektu, ki sva ga danes naredila. Včasih res se uražim, da tole delam nadaljavo, ja. Zdaj bi ga posrkal kar čez Zoom, ampak, bova na vezi, se bova zmenila, a ne, to pivo ne bo šlo v nič, in res veseljem bi nadravil s tabo. Če ne, pa jaz to dam v eno škatlo, pa napišem gr fragile, pa lahko gre do na Gorenjsko. Drugače se še spomnim, ko se pride do Koroške, moram kakšno pot si moram urediti, evo, tako če drugega ne. Toliko da veš, 3 six-packi te čakajo. Mislim, prva liga, sem počaščen in vesel, predvsem zato, da so Urcova pol čvekala v teku po zanimivih stvareh, super sogovornik si, dečko na mestu, sem kar navdušen na tabo in tem, kar delaš, tako da daj, pogumno naprej. Ej, Marko, hvala tudi tebi, pa res hvala za to, kar delaš, ker pač drugače bi bili te počasni izteki že malo dosadni, če ne bi bilo slušalk, pa zagret za tek, ne, tako da. Sem glih zadnjič razmišljal, če ti lahko dam en predlog še, no. Dej, veš, kaj mene zanima? Dej, Marušo Mišmaš pogrešam. Zanima me, kako se ona vrnala zdaj, potem, ko je dobila nekaj lepega na svet. To tisto, kar tudi ti izjemno ceniš, a ne? Ja, res je, ker ona je, ker sem zdaj nedolgo nazaj zasledil, je zelo dobro odlaufala eno dirko. Res je, presenetljivo dobro se je v tujini nekaj nastopala, to imaš prav. Lani sem jo v Kranju srečal na Državcu, ko se je začela vračati, no zdaj je spet in imaš prav, pomlad gre noter, imam nekaj specialnih oddaj v mislih, tadej, so ustvarjaš tole, kar se dogaja in sem vesel tudi za to. No, super. Hvala ti. Marko, hvala tebi. Za vse. Ajde, čau. Čau.